tole boste? Ja. Ste prepričani? Ja, seveda. Samo upozorim vas, ne bo šel samo z otrokom. Ok, ok. 13 evrov. Hej! Hej, Ajda! V dnevni sva. Tako je, bom, samo v kopalnico skočem. Ok. Halo. A ti je všeč? Pa ja, okej. 13 sem stara. Ne, 3. Anica, vse je v redu, bom se odložila. Pa smo tukaj. Kar izvolite. Wow, kako lepe so še barve. Fena, fena. Največja soba v tem stanovanju pa je dnevna soba. Gremo si pogledati. Tale je zadnja. Vidim, da jih pričakujeta morda za vašega otročička. Tvar je mehna, ampak. Ampak vse bo v redu. Ja, meni je tudi všeč. Kaj ne da, ga bo v redu? Bo. Kaj menita? Vse bomo z menim. Bo vam zela. No, super. Štiri naj.
14, 14, 14, 14, 14.